Živjo. Ja. Dva nič, dva ena. Nič naj bo boljše, kot je bilo. Dva nič, dva nič. En. Upam, da ste zdravi, da ste ok. Danes imamo dve uri. Ja. Ampak ok, imamo tudi to. Se prebili skozi to, ne. Danes imamo najprej kolaboracijo in odpor. Kolaboracija, kaj pa to? Ja, to pomeni dejansko sodelovanje z okupatorjem. Zdaj, zakaj so ljudje to počeli? Eh, to je tisti instinkt po preživetju, ne, nagon. Ne. Namreč, ob napadu okupatorja so bili odzivi ljudi seveda precej različni, ne. Predstavniki vlade in politiki, ki so nasprotovali okupaciji, so zapustili svoje države in dejansko pobegnili, čeprav lepše se sliši. Odšli so v izgnanstvo, najpogosteje seveda v London. Ne. In prebivalci na okupiranih ozemljih so se v velikem številu odzvali s tem, da so enostavno čakali. Niso se vedeli odločiti, ne. Kaj naj naredijo, v bistvu so bili v negotovosti. Ne? Nekateri so se odločili sprejeti okupatorjevo oblast in počakati, da jih osvobodijo zavezniki. Del prebivalcev se je odločil upreti okupatorju in je organiziral odporniško gibanje, torej upor proti okupatorju. Del prebivalcev se je pa odločil za sodelovanje z okupatorjem, ne? In temu pravimo kolaboracija. No, iz priimka Vidkuna Quislinga, Quisling je bil en gospod, ja, ustanovitelj, gospod, ustanovitelj nacistične stranke na Norveškem, ki je leta 1940 pomagal Hitlerju pri zavzetju Norveške in je postal predsednik vlade, ki je bila naklonjena Nemčiji, no, in iz njegovega priimka Quisling, ja, izhaja beseda kvizlinštvo, torej sodelovanje z okupatorjem. Zdaj, zakaj so se ljudje odločili za sodelovanje z okupatorjem? Ja, zaradi različnih razlogov. Ne? Eno je zaradi ideoloških, torej da so se v bistvu našli v teh idejah, ne? Simpatizirali so s fašistično ideologijo, nasprotovali so komunizmu, ne? Drugi razlog je bil gospodarski, ne? Imeli so priložnost za večje dobičke. Tretji razlog je bil politični, ne? In nekateri so se želeli ohraniti oblast ali pa jo prevzeti. Ne? In seveda mnogi so želeli preživeti vojno brez prevelikih izgub. No, to so bili dejansko glavni razlogi za to, da so se ljudje odločili za sodelovanje z okupatorjem. Ne. No, kot smo rekli, med znane sodelavce okupatorja štejemo Vidkuna Quislinga na Norveškem. V Franciji je bil to general Petain, ki je vodil južni del Francije, torej Višijsko Francijo, ki je sodelovala z Nemčijo oziroma je bila podrejena. Potem na Hrvaškem je bil to Ante Pavelić, ki je vodil neodvisno državo Hrvaško, torej ja, ustaško državo. Potem Srbijo je vodil Milan Nedić, ki je v bistvu vodil Srbijo pod nemško vojaško upravo. Ne? No in po osvoboditvi so tem sodelavcem okupatorje sodili na sodnih procesih in večina teh je bila obsojena na smrtno kazen. No, v Jugoslaviji je bil poveljnik kraljeve vojske Draža Mihajlović. Ne? In njegovi vojaki četniki so se potem kasneje postavili na nemško stran, sodelovali so tudi zavezniki, ne, ampak po koncu vojne leta 1640 so partizani Mihajloviča ujeli in ga obsodili na smrt zaradi izdajstva. Ok, na drugi strani so bili pa, smo rekli, ljudje, ki so se uprli okupatorju, ne, in
okupatorji dejansko so bili do prebivalstva na zasedenih ozemljih nasilni, kar je velika, velika napaka, ne? In v primerih manj vrednih narodov, ne? Po seveda oceni okupatorja manj vrednih, ne? So celo načrtovali okupatorji uničenje celotnih narodov, ne? Celotnega naroda. Dejansko vse Slovane so želeli, ne, iztrebiti, pa Jude itak, ne, pa Rome, pa, ne. In zaradi takšnega odnosa so se na okupiranih ozemljih pojavila odporniška gibanja, ne. In temeljni cilj teh odporniških gibanj je bil izgon okupatorja in seveda osvoboditev domovine. Dejansko so se ta odporniška gibanja v vseh državah, ne, so se pa seveda razlikovala po velikosti, ne, in oblikah. In najmočnejša odporniška gibanja so delovala v Franciji, v Sovjetski zvezi in v Jugoslaviji. Ne. Zdaj, razlike odpora so pa različne. Ene so pasivne, ne. Recimo, ko so ljudje organizirali bojkote, stavke, sabotaže, ne. Zbirali so informacije. Tiskarne so v bistvu širile letake in ideje, ne. Ponarejevali so dokumente, no, to so pasivne oblike. Obstajajo pa aktivne oblike odpora, ne. To pa je dejansko boj, ne. Gverila se temu pravi, ja. Ko v bistvu se ne bojuješ na frontni črti, ampak v bistvu z neke zasede pa napadeš, recimo, kakšne preskrbovalne poti, kakšen konvoj tovornjakov ali pa železnico ali pa most, ne, razstreliš in v bistvu to je to, ne. In odporniško gibanje je potem preraslo v partizanske armade v Jugoslaviji, Sovjetski zvezi, Italiji, Grčiji, na Poljskem, ne. In seveda v mnogih državah so bila pa ta odporniška gibanja dejansko razdeljena, ker so pripadali ljudje v teh gibanjih različnim političnim strujam, ne, smerem. No, nekatere te struje so si prizadevali za obnovo prejšnjega političnega sistema, torej da bi bilo tako kot pred vojno iste stranke, recimo isti vladarne. Nekateri so si pa želeli v bistvu revolucionarne spremembe, ne? Spremembo oblasti, ne? Take so bile pa predvsem komunistične stranke, ne? No in v bistvu ta delitev v bistvu ni bila pozitivna za odporniško gibanje, je bila pa značilna za Poljsko, Jugoslavijo, Grčijo in Italijo, ne? Zdaj, zakaj so bila ta odporniška gibanja pomembna? Zato, ker so dejansko slabila okupatorja, ne, ker so jim povzročala materialne in človeške izgube. Bila so pomoč zaveznikom, ne, zbirali so informacije o okupatorju, o premikanju vojaških sil, ne, in seveda tudi pomagali so pri osvobajanju Evrope, ne. No, v Jugoslaviji je bil vodja jugoslovanskega odporniškega gibanja Josip Broz Tito, ne. V Franciji recimo je bil Charles de Gaulle, ne, ki je bil francoski general, ki je že pred vojno zagovarjal modernizacijo vojske, ne. Ob kapitulaciji pobegnil v Veliko Britanijo, ne, in iz Londona je prek radija vodil odporniško gibanje, ne. Je pa bil potem voditelj začasne vlade in kasneje tudi francoski predsednik. Je pa podpiral gospodarsko združevanje Evrope in nastanek Evropske gospodarske skupnosti, iz katere je potem nastala Evropska unija. Takole, rešite četrto vajo na strani 82 v samostojnem delovnem zvezku 1 in peto vajo na strani 83.